Tako je, ja, film snemam. Fantje, kadilci, kako je na prvi dan kadilskega zakona? Ne, verjetno, vsi so zunaj. Ne, voli pametno. Zdaj se pa strogo vsi držijo. Prvi zakon, ko je bil vsi tak. Zdaj le še ne, zamislim si, da je bil prvi januar. Panike še zunaj biti. Sega se navadno. No, sad se boš pa navadno, no, pa smeš kaj komu zunaj. Kadilski kašen. Kaj, dobro živčen. Dobro živčen. Fotoaparat imaš tudi to? Ne, tam imam staro stvar. Ček, da bom dal na blog, zdaj gor. Najboljši.